te videl, te zgledal, pa greva prvo vprašanje. To ste vsem potavljali enako, ne? Taki različni odgovori na istem placu. Yeah. Torej, kaj je bila v tistem trenutku, ne, ko se je zgodila ta zadeva na Balkanu, tvoja največja travma? Ja, jaz sem bil, pravzaprav se mi zdi, da sem bil premlad, da ne bi bila travma, ne, ker sem bil generacija, ker sem generacija, ki je eno leto prej odslužila vojaščino v jugoslovanski armadi, ne, in sem seveda tam bil med narodi bivše Jugoslavije skupaj pravzaprav na služenju tega vojaškega roka, ne, in zdaj tisti šok, ne, ali pa tisti trenutni šok je bil vezan seveda na to, da je bilo nekaj nepojemljivega, da nekdo, kjer sem prejšnjo leto služil, pravzaprav bil pripadnik te iste vojske, služil nekje eni vojski, ki naj bi ščitila državo, da nad tvojo glavo letijo letala te iste vojske in da ti bežiš v zaklonišče, kar je seveda en trenuten nedojemljiv šok, da se ti lahko v tistem trenutku zgodi nekaj tazga, da pade bomba in zgubiš življenje. Sicer je to pri nas trajalo res, mislim, da se je zgodilo dvakrat ali pa morda trikrat, ampak in seveda potem vse tiste slike po televiziji, ko gledaš, kaj se dogaja in še enkrat, ne, da pravzaprav nekdo, katerega del si ti, ne, izvaja pravzaprav, ali pa ne bi izvajal to nasilje oziroma pravzaprav vojaško akcijo. Ne. Skratka, če povzameš, travma je bila pravzaprav ta šok, da ta ista vojska, v kateri si ti služil, oziroma nekdo, ki je tvoje varovanje, tvoje oče, ne, se obrne proti tebi, ali kako? To je en del, ne. Moram pa reči, da je drug del, ki me je pa na nek način celo še bolj pretresel in traumatiziral, ki se pa veže na pravzaprav na en leto prej v tej isti vojski. Seveda sem jaz kot otrok in kasnej, ne, nekje vse prepoznaval in skrajno, bi rekel, tudi agresivne impulze, ne, in nikdar nisem, bi rekel, zelo sem bil tudi hiperaktiven in tako naprej, ampak to, kar se je zgodilo v tem istem momentu, ko padajo te bombe, ne, je seveda ena predstava, jaz se moram zaščititi in gre za mojo eksistenco. Drug del je pa nek neverjeten impuls proti tistemu, ki izvaja to nasilje. Namreč ne glede na to, da se v nekem smislu ne bi moral zavedati, da je to ta ista vojska, ki ne bi te zaščitila, se je v meni sprožil en neverjeten impuls tega, ne, da je pravzaprav treba te hudiče pregnati, ne, in da je to, seveda, da se tega te bande znebiti, absolutno, ne, in ta impuls pravzaprav absolutnega nemogočnosti sobivanja, ki pride seveda trenutno, se je v tistem trenutku istočasno sprožil in verjetno je v tem, bi rekel, v tem momentalnem borbi za življenje in hkrati istočasno želje, da drugega pokončaš oziroma, da tudi sam izvedeš nasilje, če je to potrebno, zato da se bo zaščitil, nekaj, kar se je pa potem pri meni kot en flash zgodil. Namreč v tej isti vojski sem eno leto nazaj služil vojsko in na eni karavli, ne, kjer je bilo en kup teh pastirjev in tako naprej, relativno mehna skupina smo bili, ne. In jaz sem tam prvič začutil, kaj pomeni pravzaprav pod neke vrste prisilo in hkrati iz enega pritiska izvest nekaj, če mora se reče, v boj ali pa, ne, jaz sem pač, in to je še danes in še kasneje je pri meni zelo odzvanjalo v mojem notranjem svetu in se vračalo, da sem po navodilu takrat enega zastavnika te karavle
mogel zaklet, zakletenega mehkega kozlička. In to je bilo za me. Jaz mislim, da se takrat v človeku nekaj zgodi, ne glede na to, da je šlo za žival, kjer v enem delu nisi več isti, kot si bil. Okay. Jaz bi te takoj sicer vprašal, kdaj se je zgodil tisti moment, ko si ugotovil, da je pravzaprav to nestrpnost so nam že in eni in drugi že prej vsajali, ne, vsa ta leta prej se je pravzaprav to zgodilo. Neka superiornost Slovenije naspram ostalim narodom, ne, smo se vedno počutili izkoriščeni. Ne. Po drugi strani mi smo razumeli, da jih pravzaprav rabimo, da je to naš trg. Ne. Mi brez njih ne bi pravzaprav morali biti tako visoko, ne, če ne bi bili oni tako nizko. Govorimo o Kosovu in tako naprej. Ne. Ok, ampak to je tako, to nima več nobeno veze. Mislim, na to lahko reči. Ima pa veze s tem, ja, da smo tako bili manipulirani, da je bil tvoj odziv pač ja, tak. Mislim, na to lahko rečem tvoj. Seveda, da vedno obstaja življenje pred in po, ne, da bi rekel, travmi ali pa razpadu. Ne, in, tako, ko se na nek način prej, ne, seveda smo dobivali, ali pa jaz, ampak pravim, da sem bil premlad, da bi lahko razumel neke širše kontekste. Ne. Bil sem pač tista generacija adolescentov, pubertetnikov, ki nas ni, bi rekel, toliko brigali, kaj se dogaja v družbi, in smo živeli relativno v nekem blagostanju. Ne. In ko pride ta travma, šele potem se začneš na nek način ukvarjati in dobivaš seveda tisto pa že precej zmanipulirane informacije, ker je šlo že za post agresorsko, ne, bi rekel, dogajanje, ker pa seveda pol rata medijska vojna. Ne, in jasno se absolutno, ne, ravno zaradi tistega drugega dela, ki sem rekel, ne, da pride tisti impuls sovraštva do agresorja, ne, v tem primeru do vojske JNA, ki pol čez en let ugotoviš, da dela iste stvari, bi rekel, tudi po republikah bivše skupne države, se ta agresorski impuls tudi utepne in želja po sam znebiti se jih samo jača. Ne? Jasno pa k tem pripomore pa absolutno politično, medijsko, bi rekel, vojna in manipuliranje, ki pa seveda je pol dala svoje tudi. Ne? In jasno, si absolutno proti temu, da bi še karkoli, vsaj v tistem trenutku, po naslednjem obdobju imel za nekom. Ne? To se mi zdi veš kot pomembno, da v ta paket prvi damo, ne? Da ne zgleda zgolj sem nek odziv, ki ga človek doživi, ne, pri tej travmi, ampak da v resnici, ne, ta prvi del travme, tvoj del travme je najbolj povezan s tem, ne, s to manipulacijo, ki je ta država imela vse čas nad nami. Ni šlo za tako travmo, kot je imela ona ženska, ki je bila ustreljena. Ne. Drugo vprašanje je, katere so bile po vašem mnenju nepremostljive razlike, ki jih narodi Jugoslavije niso mogli preseči in niso mogli tolerirati in jih želeli prinesti tudi drugim, in ki so jih želeli prinesti drugim kot nekakšne univerzalne, ne? Torej, ja, te razlike nepremostljive. Ne? Jaz na to vprašanje, o tem vprašanju jaz razmišljam na mogoče malo drugačen način. Jaz mislim, da je bila bistvena poteza ali pa, da je najpomembnejša stvar pravzaprav to, da smo mi v tej, po eni strani v tem kultu bratstva in enotnosti želeli brisati razlike, ki so se pa seveda ohranjale znotraj osnovnih celic družin, znotraj kulture, znotraj naroda, znotraj običajev. In tisto, kar je pravzaprav ena velika žalost, pa bi lahko rekel, da je spet manipulacija na nek način ali pa slepota, ki jo morda je imel sistem, da bi pravzaprav lahko spodbujal različnost, ampak na način, da bi poznali to različnost. Ne. Verjetno še največ razlik so poznali tisti, ki so prihajali mogoče iz mešanih zakonov, iz mešanih družin, medtem ko relativno, če temu tako rečem, čisti, ne, narodnostno, kulturno, religiozno čisti
odnosi in družine, so pa seveda ohranjale absolutno svojo tradicijo, ampak jo zapirale in ne kazale drugim. Še več, ne, obstajala je celo neke vrste dogma, prepoved, ne, ne, nekdo pač slavi te in te praznike, nekdo drug druge in v bistvu tega druženja v resnici ni bilo. Mi smo imeli seveda tam ene par teh velikih manifestacij, ne, kjer smo bili pol vsi enaki, ampak v resnici v vsakodnevnem življenju smo pa ohranjali pravzaprav neke vrste zaprtost v teh razlikah. In jaz mislim, da je ta težava, da pravzaprav smo, morda še danes, dost premal poznamo kulturo narodov in narodnosti bivše Jugoslavije in religijo in zgodovino, ker vendarle je nastala iz različnih, ne, iz različnih kultur in tako naprej. In v tem se mi zdi, da je bil največji problem. Da pravzaprav mi nismo sprejemali razlik, mi sploh nismo vedeli, kaj razlika pomeni. Ne. In na nek način naj ne bi bilo razlik, ko smo pa ugotovili, da te razlike so, ne, so pa začeli ustvarjati pravzaprav en močen razcep in konflikt. Ne. Jaz tukaj ne bi zahajal v to, iz kje pa potem to zgodovinsko izhaja, o tem lahko verjetno več povejo zgodovinarji. Jasno, pa verska in tako naprej. Tako. Čeprav so, ne, v bistvu generično vse to bili plemena, ne, na koncu. Ne. Niti narodi pravzaprav. Ne. Za narod moraš imeti neko, za državo ne obstaja neko pravilo, koliko milijonov, to so zračunali, ne, ljudi mora biti, da sploh lahko država funkcionira. Ne. Tako da mi, recimo Slovenci, Črnogorci, Albanci ne bi nikoli dosegli praga tega. Ne. Tam se pa imamo vsi države. Ne. Zanimivo. Ja, mislim, z enim stavkom, ne, država je, različnost pomeni pravzaprav eksistencialno nujo, ne, da si različen od drugega. Zdaj, če govoriva na nivoju narodov, skupin, to pomeni, ta skupina je različna. In zdaj, nepremostljiva razlika je pravzaprav to, da ti ne zmoreš sprejemati. Ne. Zdaj, to, da pa ti to nekomu želiš z agresijo usiliti, ne, to je pa seveda pol absolutno že nasilje in tam pa jasno, da ne gre drugače, kot da se nekdo brani. Tretje vprašanje, odkot pa tvoje mnenje, ta sovraštvo in destrukcija, torej na tem nesrečnem Balkanu, ne, in zaradi česa ta kultura sovraštva in nasilja, destrukcije, torej, odkot izvira, kaj ga hrani? Tukaj bi jaz, pa verjetno, seveda je to zelo široko vprašanje, ampak nekje kultura nasilja in to, kar se razvija v skupini, ne, kot nekje, bi rekel, zdaj, jaz mislim, da je v nekem smislu evolucijsko in biološko. Nekaj, kar je povezan s tako imenovanim predatorstvom, kar bi, ali pa agresijo, pravzaprav nekaj, kar v istem momentu spodbuja tudi razvoj, kar je spodbudil razvoj naše vrste. Ne. Po drugi strani je tudi socializacija nekaj, kar je spodbudil. Se prav govorim o momentu, ki nam je pravzaprav ugraviran, če temu tako rečemo, v naši krvi, v naših genih, ne. Ki govori o tem pravzaprav, da je predatorstvo, ne, pravzaprav na nek način ena evolucijski moment, ki istočasno okrepi tudi pravzaprav razvoj inteligentnosti in tako naprej. Drugo je pa seveda en občutek za sočloveka in sobivanje. Ne, in seveda je, kaj od tega boš ti uporabil. Ne, včasih v tako ekstremnih situacijah, ne, kot o katerih se pogovarjava, izven kontrole posameznika. Zdaj, ampak če se vrneva na ta prostor, ne, meni vseeno, jaz ne vem, meni se ne zdi, ne, to je sklop vprašanja, ne, da so bile te težnje po imperializmu, imperatorstvu, ne, to pomeni zaseči neko drugo ozemlje, ne, tako, kar je bilo imanentno, seveda homo sapiensu, vis-a-vis ostalim, ne, v tem primeru, na tem prostoru niso bile
vse težnje enake, ne, na konc koncu, če tako pomislimo, ne, neko Kosovo bi bilo zadovoljno, da dobi neko svojo neodvisnost, ne, Bosanci bi ostali v takem, kot je, ne, Slovenci bi se radi ločili, pa Hrvati. Razumem, kaj razmišljaš. Seveda, ne, je tist, če nadaljujem iz tega, bi rekel, iz tega nivoja krvi in posameznika v en nivo skupine, ne, ali pa, je pa seveda neki, kjer se pa skozi razvoj skupin, generacij in kultur, ne, ravno tako v kulturnem smislu in v smislu skupine nekaj močneje razvija kot nekaj drugega, ne. In seveda nekaj je verjetno povezano s preteklostjo, da so to prostori, ki so pravzaprav bili stalno na nek način pod neke vrste vrenjem in trenjem. In pravzaprav vojna, ne, ali pa konflikt, ali pa zavojevanje, ali pa pobijanje, ne, je nekaj, kar je pravzaprav ugraviran v ta prostor in v te kulture, ki na teh prostorih živijo. Ne. In verjetno spet bom šel malo na evolucijo, verjetno je to nekaj, kar se je moral razviti kot neke vrste tudi obramba in seveda jasno hkrati potem pa neke vrste težnja, potem kaj in kako. In zdaj jasno, ne, ko pa se začneva pogovarjati potem o tako imenovanih idejah in fantazijah, kaj ti pripada, kjer prostor bi rad, da je tvoj, koliko si velik kot narod, koliko želiš biti velik kot narod, koliko moči in superiornosti želiš imeti nad drugimi, se pa seveda spet pogovarjajo pravzaprav o nečem, ne, kako boš, kako je nekdo pravzaprav v tvojih očeh, ne, lahko manj vreden, ne, oziroma koliko si ti bolj superioren od drugega, ne, in zdaj jasno, tukaj so pa lahko čist različni pogledi. En si želi, dejte mi mir na mojem vrtu, karikiram, ne, ali pa sam puste me, da delam po svoje, pa vam bom že dal tist, kar rabim, ne. Drug, ne, drug pa pač enostavno ni transgeneracijsko, bi rekel, transkulturno in tako naprej, v tem duhu odrasel in bi rekel, ta miks, ne, ki ga imamo na teh prostorih, ki na eni strani daje absolutno neizmerno kreativnost, ker če ti lahko to različnost spojiš, je to en neverjeten kreativen bazen. Če jo pa seveda začenja spodbujati, seveda jasno tudi mednarodnostno in spet sva pri manipulaciji z množico, ne, takrat pa to rata socmodnika, ne. Točno to sem te zdaj hotel vprašati, ne, vezano na ta tretje vprašanje, ne, a je to sovraštvo, ne, mržnja, ne, del manipulacije, ali to obstaja na teh prostorih večno ta sovražnost enega do drugega? Jaz bi težko rekel, da je samo del manipulacije, ne. Namreč, seveda lahko rečeva, da je manipulacija tudi nekaj, ko ne rabeš ene, bi rekel, ene politike ali pa enih medijev za to, da bi upravljal za skupino. Vsaka skupina, ki je prepuščena sama sebi, bo znotraj sebe razvila te primitivne mehanizme in vedno se bo tudi v skupini najdel, zdaj ali je skupina, pol narod in cela kultura, se bojo iskale pozicije, kdo je močnejši, kdo bo s to skupino upravljal, ne. In seveda je to tudi en del manipulacije. Jaz mislim, da je tudi manipulacija ali pa, ne, morda celo tudi mimikrija te manipulacije, ne, pravzaprav na nek način spet iz neke vrste eksistencialnega preživetvenega nagona, ne, da pač ti moraš drugega manipulirati zaradi tega pač, da bi na nek način lahko preživel. Ampak tisto, kar bi želel reči, je, ne, da se potem razvije v skupini zelo podoben mehanizem, ki ga pa ne moramo več pripisovati zgolj posamezniku, ne, ker če imaš ti, ali pa če imate recimo tako imenovano manipulacijo s posameznikom, ne, imaš tudi manipulacijo skupino, ne. Če imaš travmo posameznika, imaš travmo skupine. Če imaš odgovornost posameznika ali pa krivdo, imaš seveda na nek način zaradi tega, kar se dogaja v skupini, tudi kolektivno krivdo, recimo. Hočem reči, da se
da se mehanizmi razvijajo tako v okolju skupine kot v okolju posameznika. Zanima še četrto. Zdaj, morda sam še to, koliko pa skupina je potem dovzetna za manipulacijo, to se pa jasno vidi. Ne? To se pa vidi. Ne? In zdaj se bom vrnil na moje bivanje v vojski. 7-8 vojakov v karavli, ker nas je bilo, zastavnik, ne? In na nek način nisem imel moči ne biti edini, ne? Ali pa ne narediti tega, kar mi je bilo ukazano, seveda tudi z šikaniranjem, tudi z poniževanjem. In jaz bi lahko rekel, ne, to je manipulacija skupine, ali pa to je, bi rekel, moja podrejenost in strah pred avtoriteto, ne, da ne bom, ne vem, da ne bom mogel iti domov, ne, kar te stalno ustrahujejo in tako naprej. Ne. Hočem reči, kako skozi manipulacijo, ki jo izvaja, ali pa prisilo, ki jo izvaja na ta avtoriteta in hkrati skupina, ki na nek način se ukloni tem pravilom, pravzaprav rataš relativno, jaz bom zdaj zelo drastičen, rataš prst na sprožilcu, ne. Lahko, ne. Ni treba več razlagati, ker je tak konkretno to. In potem seveda to zlato lepilo, ne, kako po tvojem si predstavljaš, da bi lahko vse to, kar smo se zdaj pogovarjali, ne, mimo te manipulacije, mimo teh sovraštev, ne, upravičenih, neupravičenih, mimo teh genocidov, ki so se zgodili, ne, ki najtežje je zdaj lepiti, ne, take res različne situacije, ne, na eni strani, ne vem, mislim, najtežje tistim, ki so bile največje žrtve, ne, mogoče. Težko zdaj midva govoriva o tem, ne, po mojem bi bolj sodila to vprašanje žrtva, ne. Ja. Ja, zdaj, seveda je en del možnega našega predelovanja in lepila razpada, travme, dezintegracije in vsega, seveda to, kako se s tem lahko sooča posameznik, kar gre skozi en proces, v tem primeru tudi skozi proces analize, terapije in tako naprej. Ampak tisto, ne, kar je vprašanje, je kako zdaj na teh prostorih nekaj najdeti. Jaz mislim, da je nekaj smeri. Ne. Prav gotovo je ena smer, s katero bi se verjetno morali ukvarjati vsi, predvsem pa morda tudi zgodovina, tako, iskanje pravzaprav resnice. Ne. Odkrivanje resnice, kaj se je dogajalo in na nek način v tem smislu soočanje s tem. Ne. Soočanje s tem, s temi dejstvi, ne, in jasno s posledicami tega. Ne. Nekje sem zasledil, ne, da se resnične posledice, recimo vojne ali pa tacega dogodka v zgodovini, recimo vidijo tam čez 70-80 let. Kar ne pomeni, da jih mi že zdaj ne videvamo, ne, ampak dimenzije teh posledic, ne, ne bi se videle recimo v drugi, tretji generaciji. Ne. In zato, da bi lahko nekaj v zvezi s tem naredili, je seveda absolutno potrebno odprt, če malo tako rečem, sefe, ne, in odprte arhive in se nekje s temi stvarmi soočati. Druga stvar je verjetno prenesti to poskus razumevanja drugačnosti in različnosti na en drug nivo. Z pravzaprav načinom poskusa spoštovanja drugačnosti. Ne. Seveda zaradi tega, ker je ta drugačnost prevedla pravzaprav ravno do tega, da je prišlo do te vojne, je to nekaj, kar je verjetno najtežje. Ne. Je pa premostljivo v tem smislu, ne, da je lahko nekaj preteklost te drugačnosti in da nas je ta drugačnost v preteklosti pripeljala do pobijanja, kjer
je morda možno, da nas v naslednjem obdobju pripelje do sobivanja in do pravzaprav spoštovanja te različnosti, kar je pa ogromen korak. Ne? Kako spoštovati različnost nekoga, zaradi katere smo se praktično pobili ali pa se pobijamo. Ne? In seveda potem, tretja stvar je pa v družbenem kontekstu. Je pa verjetno, če malo rečem, je pa okolje, s čemer se to da narediti, verjetno okolje, okolje kulture, okolje umetnosti, okolje pogovorov, komunikacije in, če hočete, tisto, za moje pojme, morda celo najpomembnejše, tisto osebno, intimno okolje, kjer lahko greš, če temu tako rečem, čez mejo in nekdo drug pride čez mejo k tebi, in je ta isti pravzaprav bil do včeraj lahko nekdo, ki ga bodi si nisi poznal, bodi si bil pripadnik nečesa, kar je včasih predstavljal tebi grožno, danes so pa lahko njegovi otroci ali pa pravzaprav del tvojega prijateljstva, tvojega doma. Ne. Hkrati pa spoštovanja v tej različnosti. Ne. Tukaj se mi zdi, da pa bi morda lahko veliko naredil. Ne. Super, veš kaj, mora biti konec, da ga ne počuješ, ja, ne čuješ. Okay. To je, kako si pa ti s tem